Pa je, bo to zdaj sklepno dejanje. Čist malo postupka bi prosil, jaz se bi rad zahvalil za povabilo romski družini Boronica in pa obenem čestitil ob 70-letnici. Predsednik bi rekel, da bo to neki lovski krst pa je. In seveda ob krstu in ob obletnicah se pije. Zato predlagam, da si napolnimo kozarce, sicer bomo z levo pili, ker lovci pijemo z levo, pa da ostanemo in zapojemo vsi en starček je živel. A bo šlo? Spoštovani gostje in lovski tovariši. Tradicija v naši lovski družini je, da se po končani lovske sezone sestanemo lovci s svojimi spremljevalkami in s povabljenci. To letošnje srečanje še posebej pomembno in slovesno, ker praznuje naša lovska družina 70-letnico svojega delovanja. V sklopu praznovane 70-letnice bomo tako kot vsako leto predvili tudi lovski krst. Lovski krst je sprejem novincev lovsko druščino. Krščen je član, ki je lovsko pravično prednik divjad visokega lova. Lovski krst vsebuje ostanke srednjeveškega obreda sprejemanja med viteze. Običaj je prevzet iz davne preteklosti in ko je bilo veliko divjad teže prejemiti kot danes in je bila zato obrednitev tudi častna. Najprimernejši čas za lovski krst je neposredno po lovu, na katerem novine se lovsko pravično prednik divjad velikega lova. Ker pa je vedno manj priložnosti za krst takoj po prenitvi na zadnjem pogonu v lovskem domu ali gostišču, običajno krst pripravimo v takih priložnostih, kot je današnja. Plen pa na domestitev feje ali kaj podobnega. V Sloveniji se krst izvaja več različicah, jedro običaja pa je isto. Namen današnjega zasedanja sodnega senata pred javnostjo je, da se izred mnogih hudodelcev, ki se nahvaja med nami, izbere najhujše zlikovce, in se jim glede na njihovo zelo delati pošteno in spraši zdravljen plat, ki po domačemu rečemo rit. Glede na dolgoletno prakso mi je že vnaprej jasno, da bo tožilec zahtijal zelo hude kazni, medtem, ko vas bo obnastil pobranilca, opozarjam, da pripravite robce, kajti on zna najhujše zlikovce prikazati kot najbolj nedolžne svetnike, ki se jim že celo življenje delajo hude krivice. Po stari navadi pa bi vse prisotne, vključno z bodočimi trupli, opozoril, da v dvorani ne bom trpel nikakšnega nareda in da bo vsak opomin izrečen z moje strani koštal eno svečo, ki bo iztirjena po službenem griču. Kdor še ne ve,
ko ga je svišati, vam je pokažem. Prosil bi, da tožilc poda svoje ovadbe zopr najhujše delikvente, ki so postrošili po našem lovišču. Upam, da se slišimo boljše in da bodo obtoženci sami prostovoljno prišli na oder pred roko pravice, ker če ne, jih bo mogel pripeljati Berič. Prvo obtoženi je Krope Nesrečko. Zasedi mesto, dokler ga še lahko. Drugo toženi je Rok Korošec. Tretji obtoženi se je Donče precej šopiral na tem položaju parkrat, ampak kazni še ni dosegel, aplavz je kazni pa še ne. To je Damjan Zdovc. Četrti obtoženi je ponovno domačin, Maj Zrimšek, imenovan Zmaj. Obtožbo bom prebral, stoje, zato ker je toliko težka, da me bo drugač dol potegnil. Prvo obtoženi Nesrečko Krope je obtožen terorizma, begunstva in izživljanja nad nemočno divjadjo. Srečko je priznan terorist. Bil je predsednik Lovske zveze Slovenije, kjer je svojim načinom dela teroriziral 22 tisoč slovenskih lovcev po celi Sloveniji. Pa še študente na faksu, ker predava, predvsem pa študentke. To mu ni bilo dovolj. Povezal se je s Planinci, Ribič in drugimi sorodnimi organizacijami, ki so ga imeli že vsi dovolj in tako ga novci niso več izvolili za predsednika. Zato je začel terorizirati svojo prelestno življenjsko družico Zlatko, ki je morala danes ostati doma, da ne bi še več povedala. Morala je postati pripravnica, lovka pripravnica v lovski družini Vinsk Vrhovi. S tem je zavestno povzročil razprtije v tej družini. Saj hoče zdaj vsaj 30 njihovih lovcev postati njen mentor. Saj veste, najlepše je večerno čakanje na zaprti preži. Migrant je že celo lovsko obdobje. Lovec je na rodnem Kozjaku ob Dravi, pa tudi v oddaljeni lovski družini Vinski Vrhovi v Prlekiji. Stanuje v Mariboru, v službi pa je v Ljubljani. Če to ni večkratni migrant v primerjavi z begunci na balkanski poti, ki potujejo samo enkrat. On pa stalno, kot bivši komandant specialne enote slovenske milice, je tudi še vedno čustveno vezan na njih. Saj zadnje čase stalno štrajka. Obtožen je tudi nasilja nad divjadjo. Lovska družina Borovnica ga je povabila na odstrel jelena v ruku. Prišel je, hodil po lovišču, spremljevalci so mu priklicali jelene.
pa nobeden ni bil dovolj dober. Na mesto lovske puške je prinesel seboj kar pravi mitraljez, tak z nogicami. Iz dolgega časa in strasti po ubijanju je storil smrt mlademu Jelenu špicarju s 150 cm dolgimi špicami. Ni mu bilo dovolj. Ob naslednjem obisku pri nas je uplenil Jelena, pravega, prvega Jelena, ki ga je videl. Bil je ogromen, 18-rak. Uplenil ga je prav po kavbojsko. Streljal je sam, brez spremstva, spremljevalca. Preskočil ob cestni jarek, zalegil svojim mitraljezom v travo in Jelen je obležal, privoščil mu ni niti 5 metrov bega. Padel je na mesto. Zato zdaj zahtevam smrtno obsodbo na smrt z ustrelitvijo in to z zarjavelimi patroni. Če ne bo umrl zaradi strelnih ran, bo pa zaradi zastrupitve. Joj, Srečko, bo speljala tole, ne? Se bom pogajal s živci. Bo šlo. Sveča, pa 150 litrov vina. Glede, da imaš veze pri prlikih, da bo to težava. Ne, ne. Imam lastne vinove. Opa, sploh. Je pa premajhen. Za tako družbo. Lovski tovariš Srečko Krope si ne zasluži takšnih obtožb. Tožilec je verjetno pozabil, da je Srečka prav on gostil in ga vabil na lov. Moral bi biti tu postavljen kot soobtoženec. Vse, kar je storil, si ga ti navedel. Srečko ni nikakršen terorist, saj je delo predsednika Lovske zveze Slovenije opravljal častno in uspešno, ponovno ni bil izvoljen zato, ker je uspešno izpolnil že drugi mandat in po zakonu ni mogel več kandidirati. Njegova mila Zlatka se je opisala med lovce le zato, da ga vsaj časih vidi. Lovska zveza bi lahko ob slovesu podarila vsaj kakšno njegovo povečano sliko. Boš dobil. Glede Zlatkinih lovskih mentorjev si bo že sama zbrala. Takšnega impotentnega lovca, saj kandidatov dovolj. Migrant pa je Srečko postal zaradi življenjske usode. Dobrotnik kot je, bi rad povsem sodeloval, sem pomagal, to pa seveda zahteva svoj davek. Trditev, da je solidarnostnost štrajka je resnična, ampak štrajka samo doma pri svoji zlatki. Glede uspešnega lova pa samo nekaj pojasnil. Z veseljem se je odzval po abilu boroniških lovcev na Jelena. Zaradi prezaposlenosti ni uspel velikokrat migrirati v Boronico in je razpoložljiv čas dobro izkoristil. Njegovi lovski spremljevalci so ga vodili v take predele lovišča, kamor se zateče edino kakšen v ruku pretepen jelen. Na kljub temu je bil pri lovu uspešen. Tožilec je malo pomešal številke, ali pa že malo star pa se nilem. Špicar ni imel 150 cm dolgih špic, ampak le 15. Ti si videl eno nogo preveč. Nad si se pa narisal. Jelen pa ni bil 18-rak, pač pa samo 8-rak. Zelo pohvalen odstrel. Je pa Srečko hiter strelec. Saj je njegov spremljevalec, to je tužnik, tako dolgo ukvarjal s parkiranjem, postavljanjem pa zbiranjem svojega mesta, da bi bil jelen že zdavno hlajen, ko bi mu lahko zaželel lovski blagor. Za obtoženega predlagamo oprostitev ali pa morda za kazen odstreliti še 2 teleta ali junica za pokritje plena jelena. Mislim, no to bo pa sodnik povedal. Drugo obtoženi je Rok Korošec. Obtožen je poboja divjadi po celem lovišču.
Ko včasih zvečer v lovski hladilnici zagori luč, že zvonijo telefoni. Kdo je spet streljal? Kdo je spet streljal? Kaj je streljal? Odgovor je skoraj vedno enak. Prodovski tamal. Na planini je uplenil srnaka plemenjaka, katerega so predniki za genetiko njegovo izpolnili do same perfekcije. Malo takih plemenjakov najdemo v Sloveniji. On pa se ni mogel umiriti, skoristil svojo morilsko slo in ga uplenil. Mnoge srne še danes žalujejo za njim. Podal se je na novo morilsko pot v bregove. Bil je čas ruka. Ker je lepše in predvsem lažje jagati, kot pa doma štalo čistiti, je v popoldanskem času prekinil ljubezenski napev Jelena svojim družicam. Naslednje leto so košute hodile same in niso vodile telet. Ker mu morije še ni bilo dovolj, je Gamsa zalazoval tako dolgo, da je ta od izčrpanosti počakal, on pa ga je umoril. To so samo najhujše morije. Koliko bi še lahko dodali? Tam pomor ducata jelenjih telet, srnih mladičev, špicarjev, divjih prašičev, jazbecev in še bi lahko naštevali. Za piko na i naj dodam še sive vrane. Spisek je tako dolg, da bi mi zmanjkalo papirja. Zahtevam najvišjo kazen. Njegovo truplo naj se raztrese po mestu njegovih zločinov, to je po celem lovišču. Jo, to so težke obsodbe, težke dejanja. Kot je že običajno, tožilstvo pretirava pri svojih zahtevah po kaznovanju. Rok, samo pogledajte si ga. Njegovo milo lice, nedolžno lice, prav tako sigurno ni sposobno takih morij, kot mi jih je predpisal tožilec. Res je upleno nekaj srnenih mladičev, podhranjenih, kateri ne bi priživeli zime. To je samo pohvalno. Da je uplenil srnjaka, drži, da pa ga je uplenil je kriv sam srnak, ker je skiril rogovje. Če bi videl rogovje, bi ga prav gotovo spustil naprej. Ker je po duši in srcu velik gojitelj in ljubitelj divjadi. Da se izogiba delo v štali, prav tako ne drži. To lahko povem iz izkušenj. Ko mene ni doma, mu pri hranjanju teličko in krav pomaga soseda v dvoletni Mark, sicer tisti, ki ne veste, sin od Katarine, pa Zoran. Prav nič, pri plenjenju Jelena, ni bilo prav nič, občutiti pomankanje ljubezenskih spevov. Po besedah kmetov je jelenadi vsako leto več, torej so telički. Da je vam supešal, oziroma se je utrudil, tudi ne drži. Ker je profesionalni gozdar in je malo poraščen, se zna dobro zliti z gozdom. Gams ga sploh ni opazil, tako da je počakal in ga je lovsko pravično plenil. Kar pa se tiče sivih ran, je pa vsak odstrel dobrodošel. Malo nas je takih, ki to opravljamo, sive vrane pa povzročajo veliko škodo po koruzi. Moram reči, že lovska družina morala lansko leti plačati kar nekaj škode. Zato tudi za njega predlagam oziroma podam oprostilno kazen. Četrti obtoženi je Damjan Zdovc. Tretji obtoženi, ja. Obtoženi je član lovske družine Kotle na Koroškem. Na povabilo našega gospodarja je prišel na lov na jelena v naše lovišče.
To pa mu še ne daje pravice, da lahko lovi kjerkoli v lovišču. Ko ga je vodil, namreč naš gospodar, po najlepših lovskih stečinah, je gost vse skozi iskal izgovore, samo da ne bi bila uspešna. Enkrat je pozabil daljnogled, drugič je slabo videl, tretjič je bil jelen ali prehiter ali preblizu, skratka izgovoril za cel kamion. Gospodar je že skoraj obupal nad njim, zato se je odločil, da ga pelje v zaprto prežo v plahuto. Ker se je bal, da bo preža zasedena, kar se večkrat dogaja, je pustil gosta spati popoldan pri sebi doma, sam pa je odšel že sredi dneva na prežo. Po največjem soncu bilo je kot na plaži. Gosta pa so proti večeru pripeljali z avtom kot časih Josipa, saj veste katerega. Res prava gospodska jaga. Res pa je bilo tako, jelen pride, lovec pomiri in ustreli, jelen obleži. Damjan pa prične z veseljem. Ko sta poklicala pomočnike, da odpeljejo Jelena iz plahute, so se okrog Jelena vrtili in veseljačili, tako da so pomandrali vso travo v dolini. To je iz vasi opazil lastnik in pritekel, da prepreči še večje uniščenje trave in zahteva odškodnino. Ko je videl, v kakšnem stanju so bili lovci in spremljevalci, vas je povabil k sebi domov, da se malo pomorete. Pa mu je bilo kmalo žal. Spili ste mu vse vino. Verjetno zato, ker so vedeli, da so prišli k Vinetu in so to ime povezali z vinom. Res je, Damjan, zvečer, ko se te videl pri gospodarju, nisem vedel, kdo bolj klavrno izgleda. Ti ali jelen. Zanj zahtevam najstrožjo kazen, usmrtitev, njegovo truplo pa, ker je tako dolg, naj se uporabi za označevanje lovskih meja. Dame bomo zmogli, bomo ne sedeti. Prav tako, kot za ostale klijente, tudi za Damjana, predlagam oprostilna kazen, ki jo utemeljujemo s sledečimi dejstvi. Damjan je lovil premišljeno. Ko je hodil po lovišču, je bil zelo previden. Ne bi rad povzročil kakšno nevsečnost svojemu vodniku, takratnemu gospodarju. In tudi, seveda, lovski družini. Hotel je biti prepričan, kaj strelja, kam bo streljal, kako bo streljal. Zato je vztrajal, da bi je lovil s preže. Gospodar mu je to omogočil. Se pravi, da gospodar kre. Lažje oceniš divjad na preži in tudi streli bolj zanesljiv. Da pa so pomendrali travo na mestu, je samo po sebi umevno. Kmetje se pritožujejo nad škodo po jeleni jadi. Tako dolgo so čakali mendrali, ker so videli, kakšno škodo opravil jelen in so čakali, kdaj bo prišel, do da vidi, da so odstrelili jelena. Kmet, ki je prišel na ogled, je bil zadovoljen. To sledi sporočila oziroma obtožbe tožilca. Pa mislim, da tudi drži, če ne verjamete, ga vprašate, se je tule med nami. Kar se tiče pa jelena, jelen, čisti, razred 2 do plus, skoraj shira, sanitarni odstrel. Tudi za njega predlagamo oprostilna kazen.
si še obtožen. Hvala, obramba. Bomo videli, da se znate. Dobuješ senatu sodnu eno svečo. Nismo pravice glasu. Zadnje obtoženje je Maj Zrimšek, pravijo mu tudi Zmaj. Verjetno v tem imenu je nekaj simbolike. Zoper enega najhujših delikventov, Maja Zrimška, podajamo tožbo zoper genocid, ki ga je izvršil v zadnjih 3 letih na področju lovske družine Borovnica. Obtožujem ga poboja nedolžne srne mladice na sušah, 26.6.13 in 3 mesece kasneje še srnaka Šilarja, ki ga je prikrajšal za očetovstvo. Že naslednje leto, v mesecu avgustu, je odcel življenje srnaku, očetu 8 neboglenih mladičev, 4 je še vedno pričakoval od 3 srn, ki so bile njegove življenjske družice in jih spremenil v vdove. V letu 2014 ga je borilska sla odvedla na Novaško goro, kjer je v cvetu mladosti odcel življenje v bogemu srnačku Lanščaku. Zanko korporatu pa se je zadrgnil lani v mesecu avgustu, ko je po prepiru ženo odšel na zavrh in medtem, ko se je hladil jezo zaradi prepira, se je pod pretvornikom prikazal jelen. Da se je ohladil živce in zmanjšal pritisk po prepiru, je nepremišljeno segel po puški in ubogemu jelenu, ki se je pripravljal na bližajoče se ljubljezensko združenje, s košutami upihnil življenje. Pa tudi ta umor ga ni umiril. Večkrat pa je padel tudi sam, predvsem po poti iz lovskega doma proti svojemu domu. Zagotovo je ta delikvent eden od najhujših zločincev v naši lovski družini zagotovo zasluži najhujšo kazen, to je smrt z obglavljanjem. Maj, glava bo celo ostala, garantiram. No, ti smo pa še videli. Kot branilec mojega klienta moram negirati nedokazane navedbe okrutnega tožilca. Rad bi poudaril, da je bil moj klient že od malih nog povezan z naravo in lovstvom. Ko je bil njegov stari oče skrbnik našega lovskega doma, mu je rad pomagal. Ko je Maj videl, kako se muči s pomivanje oken oziroma okenskih stekel, se mu je zasmilil in ga je rešil tako, da je enostavno stekla razbil. Naj vam bo jasno, da je že v osnovni šoli v Borovnici kot veliki ljubitelj kemije z nezadostno oceno izvajal razno razne eksperimente. Ker je že takrat občutil izzive narave, je poizkusil sam narediti spodnik, ki bo mu v kasnejših letih koristil pri lovcih, ko se je včlanil med njih. Rezultat vsega tega je bil, da so v svojem domu ostali brez okenskih zaves, on sam pa brez las in odbrvi na svoji glavi. Kako se je ta eksperiment končal, bi lahko povedali le njegovi starši, ki so jih po nepotrebnih vzgojenih merah še dolgo bolele v roke. Rezultat teh vzgojenih ukrepov se je odrazil v tem, da se je Maj vpisal med lokostrelce. Tam pa je ugotovil, da lov z lokom prinaša divjadi prevelike muke in se odločil, da se vpiše med lovce, med katerimi sta bila že bila njegova dedka. Navedba tožilca, da je zvršil genocid v lovski družini, je neosnovan. S podedovanim orožjem je res lovsko pravično oprenil precejšnje število divjadi, vendar mu moramo kot olajševalno okoliščino upoštevati, da je z ognjenim orožjem na minimum zmanjšal trpljenje lovsko pravično uplenjeno divjad. Pohvaliti ga moramo tudi zato, ker namerava na svojem orožju skrajšati cevi, tako da bo divjad streljena iz njegovega orožja pred samo uplenitvijo zaslepljena s bliskom iz njegovega orožja in popolnoma oglušena zaradi gromozanskega poka.
S tem izkazuje, da je pošten lovec, ki želi lovsko pravično pridniti divjad, ne da bi le ta vedela, da jo je zadel morilski strel. Zaradi vseh teh olajševalnih okoliščinah predlaga spoštovanemu sodišču, da ga oprosti vseh obtožb in nagradi z dodatnim odstrelom in tako lovski družini, kot tudi sebi omogoči nekaj zaslužka, pa skrina bo tudi polna. Torej, kot sem že uvodoma napovedal, se je res uresničilo. Slišali smo dvoje povsem nasprotujočih si mnenj. Za tožilca, ki ima pogodbo s pogrebnim zavodom in je povsem normalno, da ga zanimajo samo trupla, saj od vsakega dobi zelo visoko provizijo, zato tudi živi v takem blagostanju. Zagovornik pa je tako mila duša, da se vsem verjetno prišle solze v oči in verjetno bi mu vsi prej prisodili, da je duhovnik kot pa advokat, ker za vse delikvente zahteva oprostitev. Sodišče bo upoštevalo predvsem vse otežilne, morda celo nekaj olajševalnih okoliščin. Senat se bo krepčal z eno svečo in se umaknil na posvetovanje, da določi pravične in vzgojne kazni vsem štirim lumpom. Ker naše sodišče nima sodnih zaostankov in si jih tudi ne more privoščiti, posvetovanje kratko. V tem času pa naj bodoča trupla poravnajo sodne stroške in vsak sicer z eno svečo v korist sodnega senata in eksekutorja. Se posvetujemo. Jaz nisem nič kriv, ne? Torej, če dovolite, bi nesrečko to opozoril, da je bil poslan po sveča, ne pa da sam sveča spije. Ker vem, da se težak špekulant, bom jaz prvič tale sveče probal, a je užitna ali ne. Če ne, bom pa jaz. Ampak do konca. Obtoženci, pristopite k sodnemu senatu. Ne, kar da lepo, kar da lepo. Stale moja sudna barva. Torej, po napornem razmišljanju je senat soglasno odločil, da so vsem krivcem njihova zločinska dejanja dokazana. Zato se vse obsodi na štiri vroče udarce. Ker pa smo usmiljene duše, bomo vsem obsojencem omogočen, da si kazna omilja še s pravilnim odgovorom na strokovna vprašanja. Naprosil bi pa tudi dežurno doktorca, da ugotovi, če so tile falotje sploh sposoben prenesti in razumeti vzgojno kazen, ki jih bo doletela. Bomo pa videli. Torej, jaz predlagam, da je prvi kar srečko na mizo. Roke moraš dati v žepe. Dobro, prvi moraš pregledati. Sicer, kakšne težave? Boli? Težav nobenih? Sodiš. Sluh je v redu? Ne čujem dobro. Vid je v redu, vidim, da imate očala. Če dvignete majčko, dobro vidim. Tudi brez očal. On ima tipa. Ne, tipa ne prepovedano. Lahko jaz malo potipam. Brez tekle, ljudi v kornaju. Kar vse, zdaj pregled je pregled, tako da morava kar v javnosti to narediti. Tako da prosim, prepustite se mi. Okay, no. Yes. Okay.
Hvala, bom še poslušala, počrta srce, ker to je zelo pomembno pri jagih, a ne, zdaj to fizična sposobnost, če lahko v hrib hodijo, srce, če je zadost močno, če srečajo kakšno srnce v gozdu, če to prenese, a ne? Globoko, prosim. Ja, takole bom rekla, no. Gospod Srečko je sicer fizično in psihično je kar pri močih, ampak odkrila sem eno napako, pa bi vas vprašala, a vi kaj veliko potujete v tujino? Jaz nikoli. Kam pa ste šli najdlej? Do Maribora. To pa skoraj ne verjamem. Prosim, če poveste po pravici. Tudi jaz ne verjamem, a? Do Maribora. Tako je, no, jaz sem odgotovila en šum na srcu, zdaj sicer ne vem, ali ta šum... To pa v Afriki. No, se zato sem vam sprašavala, kje ste blike, a ne takole po svet. Ne moram definirati, ta šum posledica virusa Zika, kar saja, ali je pa virus ljubezni, tako da... to boste mogli sami zdaj prse praščistati, kaj je v bistvu, no? Edija vprašnja. Tako da bi jaz prosila sodišče, da to upošteva pri kazni. Srce je mal načetno, tako da prosim, da izvršite samo ne polovično, ampak kakšne blage udarce. Srečko se bolje. No, glede na to, da smo dobili izvide iz Maribora, tam je lepo napisan na ebolo. Jo, je tudi ebola na srce udarila, ne? Srce je upešeno, no? Skratka, zdaj, kaj je vzrok, ne vem, to bo mogoče sam klient pri sebi vedel, ne? A je ebola, a je zika, ali je pa ljubezen? No, mi smo tudi že nekaj ugotovili, da tole ebola lahko samo s palca ven zbijemo. Kar naslednji. Aha. Kar naslednji, bo prvi vse štiri pregledal. Ja, gospod Rok, ja, kaj pa vas je sem prinesel? Ta srota vsa shirana, mislim, in bo eno tako preizkušnjo danes imel. To je čista kaheksija, mislim, kurja prsa. Jaz mislim, da tlej reza eno urok je ostal porozo, no, tako da tlej so udarci izuzeti. Tlej se lahko samo gladi, tlej lahko edini stvoljen, kaj gladi po ritki. Sodišče sprejema to. Ampak bomo izvodom, ko izredno kontrolira z dinamometrem, koliko močni udarci bojo, če bojo premajhne, bo pač bilič popravo na bok. Dovoljujem. V redu, hvala. Dragi Damjan, kako se kaj počutite? Super. Ok, vidim ta medicinska sestra. Danes je tukaj doktor Košir, sestra Damjane odsotna. A ja? Ja, tako je, ja. Lega hvaljenja. Ja. Stas je v redu, ampak... kaj vas boli? Lej, ko se me zatakne, tole nekje. To je vse v redu, to je obkladek pa bo v redu. Mene bolj skrbi tale oblina tlele. Ne, to tukaj je bolj tako odskočna. Jaz se bojim, da sem v vodo nabira v trebuhu, samo trenutno. Zdaj ima je voda ali kaj druzga, bom poslušal. Ja, jaz mislim, da gre za ascites, ne vem, ali alkoholni ali pod vode. Alkohola so pijem, ne? Jaz bi tlele predlagala, mu dala antidekubitusno blazino, pa ko bo krščen, pa ne si jo odspodil na mestija, je prav? Ni problema, jo bomo že hvalili. Evo, izvoli. Hvala. Ja, moraš pa sam napihan, če hočeš oblažiti udarce, zdaj pa kukor hočeš. Ne pristopi še zmaj. Pozdravljen, zmaj.
pri vas kakar krpi zdravje. Ste zdravi? Ne. Ste, samo malo vas je strah, vidim. Ja. To bo vse minilo, brez skrbi. Brez skrbi. Malo me pogledajte v oči, tako, ja, lepo, lepo. Ne pohodno. Brez pohote, prosim. Tam pa ne. Odlično, jaz mislim, da je tale klient od vseh štirih najbolj zdrav. In psihično in fizično, tako da lahko on vse pokasira, vseh treh. Torej, glede na izjave zdravniškega konzilija bomo poštivali določene pripombe, vendar mislim, da je to končno, moramo le povedati, tale manipulant. Ja, prav se prvo gospa Koza, ja. Tega manipulanta si moramo danes dobro privoščiti. No in jaz bi rekel, naj bo obsojen na tri vroče udarce. Rok, glede na značine, ki si jih naredil, si isto obsojen na tri. Damjan, glede na poročil zdravstvene komisije, ki vem, da je falsificiran, boš dobil štiri. Maj, tem sem pa živite kočer, pričeriš nam v klubu, koga te čaka. No in ker je pa ta sodišče milosten in nepodkupljiv, vam podovolim, da vsak na en strokoven prečtajne odgovorite. In če bo odgovor pozitiven, se vam lahko kazen občutno zmanjša. In bi kar najprej vprašal našega nesrečkota. Nesrečen pa šele poudarce. Nesrečko, povej mi, kaj je lov za lovca in ples za žensko? Pojma. Nimaš pojma. Lov je za lovca ples, ples je pa za žensko lov. Rok. Kaj se pri lovu in ljubezni ve, kaj pa ne? Tu bi mogo ti zdelal vse vedeti, kot vidim, imaš tamle boljša polovica. Še ti ne veš? Veš ali ne veš? Torej, tako pri lovu kot pri ljubezni se točno ve, kot se začne, ne ve se pa, kot se konča. Damjan Zdovc. Kaj mora imeti lovc poleg puške, ogleda in nahrbtnika na lovu? Ne, močan glas, da lahko kdari na visokem, da bi se na pomoč kliče. Maj, ali z maj, v čem ste se pa lovc in zakonski mož enaka? Popalo vita, če kje ujamete vprašanje. Ne. Vsak od njih mora včasek zamižati na junuku. Torej, glede na to, da srečko ali nesrečko, da ne bo res nesrečko, bi mu jaz še en dodatno vprašanje dal, da se zdaj malo odkupi. Brez veze. A brez veze? Dobre. Odvid, kazen. Torej, srečko, zreš. Pokulje se bolj, pokulje. Glavo dol. Nesrečko krope, krstim te v menu pogine pijane za lovsko čast in poštenje. Vi
imenu zelene bratovščine zalovske družine složno življenje. V imenu navzoče lovske družbe za puške pravično nošenje. Naslednji je rok Korošec. Tega pa mačno. Vsega! To bo pravo. Rok, krstim te imenu boginje Dejane za lovsko čast in poštenje. V imenu zelene bratovščine za lovske družine složno življenje. Sam Boža! In v imenu navzoče lovske družbe za puške pravično nošenje. Rok, kaj se mi spalca? Damjan. Kaj je, gdje pa na morje? Jaz ti nekaj svetujem. Točno tako, ker tale zna falet, viš. Damjan, krzim te v imenu boginje Dijane za lovsko čast in poštenje. V imenu zelene bratovščine za lovske družine složno življenje. V imenu navzoče lovske družbe za puške pravično nošenje. Se sam malo pokadilo. No, Maj, teb sem pa že včeraj obljubil, da se te bom prošel. Torej, tlele imam sicer malo pomisleko. Mojca, te lahko nekaj vprašam? A se te kdaj v življenju zamiril? No, pol pa 50 bo enkrat. Tretj udarc mu boš pa ti dala, prav? Maj, kar sem te imenil lovske družine, boginje Dijane za lovsko čast in poštenje. V imenu zelene bratovščine za lovske družine složno življenje. In mojca, lepo prosim, ne bi prevečni nesla. Maščuj se za vse nazaj in za naprej. In v imenu navzoče lovske družbe za puške pravično nošenje. Torej, kršenci, s tem lovskim običajem, z lovskim krstom, ste postali polnopravni člani lovske družine in lovske tovariši in člani zelene bratovščine. Nikdar ne zatajite lovske časti in na lovu lovske pravičnosti. Udarci naj vam bodo v spomin, da v lovstvu pride za vsakim grihom tudi kazen.